Prav lepo pozdravljeni v oddaji. V državnem zboru se dogaja. Vedno se kaj dogaja tudi v našem studiu. Tokrat v studiu gostimo podpredsednico državnega zbora, gospo Romano Tomc. Dobrodošli v našem studiu. Dobar dan. Malce zgodaj sva tokrat začela s snemanjem, tam okrog 8 je ura zjutraj. Zasedanje imate ne, v državnem zboru, tako da je kar natrpan urnik. Tako, ta teden je bolj natrpan urnik, ampak pogledajte, danes se zjutrom začne, tako da midva ga bova prijetno začela nadaljevala, potem bom v Ljubljani v državnem zboru. Upam, da bo tudi taka konstruktivna seja, da bomo kakšne pametne rešitve, zakone sprejeli in seveda, da bodo pač te pametne rešitve potem tudi zaživele v praksi, da bodo ljudje kaj od njih imeli. No, veste, ko slišimo, bomo sprejeli pametne rešitve, veliko teh pametnih rešitev je bilo že nekako pa zakonov sprejetih, pa smo potem ugotovili, da niso prav pametni, se tega spova še dotaknila. Prejšnji teden, ko so bile počitnice, ste želeli smučati, pa je bil kar naprej dež. Res je, res je. Prejšnji teden so bile počitnice v Ljubljani, imam šolo obvezne otroke, tako da sem izkoristila to priložnost. Tokrat nismo imeli sreče z vremenom, ampak smo pa zato na mesto na smučišču, kjer je bilo res izrazito slabo vreme. Potem v Italiji, ja, nadoknadili to zvečer, bili smo z neko družbo in imeli smo se izredno prijetno, tako da mi ni žal. Tudi tako more biti, ne more biti vedno samo sonce. Aktiven dopust z igro Activity? Tako, tako. Zelo zabavno je bilo, posebej zabavno potem, ko smo spremljali, kakšne vse naloge so morali narediti tisti, ki so izgubili igro. Bilo je smeha, zabave in res zelo prijeten dopust, kljub vremenu. No, ko ste prej malce omenili te pametne odločitve, včeraj smo v državnem zboru lahko slišali, da se je predsednica vlade, gospa Alenka Bratušek, celo upravičila za nepropameten zakon o davku na nepremičnine. To se je zdaj pokazalo, ne, po teh prvih informativnih izračunih, da je kup enih nepravilnostih. Torej, ta zakon, ki je bil sprejet v državnem zboru, včasih bi človek rekel, da ga niso pametni poslanci sprejeli, jaz ne vem, no, v šali. Ja, zdaj tukaj, da se vrnem najprej na tisto izhodišče, kjer sem rekla, da sprejemamo odločitve v državnem zboru. Ne. Res je, da jih sprejemamo skupaj, vendar ne glasujemo vsi enako, seveda. In zato večkrat poudarjam tudi to, ne, da ni najbolj korektno reči, državni zbor je sprejel ali pa poslanci so sprejeli, kajti nekateri smo glasovali tudi proti, ne, in opozarjali na najrazličnejše ali pa številne težave, konkretno v zvezi z nepremičninskim davkom, ljudje vedo, koliko je bilo okoli tega govora, pa ne samo v državnem zboru, kjer smo imeli številne, res številne seje na to temo. Tudi strokovna javnost se je zelo zbudila glede tega in opozarjala, kaj lahko vse pride na robe. Interesne skupine, obrtniki, kmetje, vsi so... Blizu 100 tisoč podpisov protestnih, ne? Skoraj, da, skoraj, da. Mislim, da jih je bilo toliko zbranih. Pa vendar je bilo vse skupaj tako kot bob ob steno in izkazalo se je točno to, kar sem jaz večkrat tudi na odborih povedala. Tak sistemski zakon, kot je zakon o obdavčitvi nepremičnin, se pač ne more sprejemati po tako hitrem postopku, kot se je sprejel zdaj. Res je, da mi rabimo neko enotno obdavčitev nepremičnega premoženja, recimo, ker imamo zdaj več različnih davkov, ampak ne na tak način, ne na tak način. To je bilo čisto premalo premišljeno, to je bilo brez kakršnih koli analiz, brez upoštevanja realnega stanja, kajti realno stanje pa je, da evidence niso urejene. In, se to da, ni vedelo? Seveda, da se je vedelo, ne? Oziroma tako... Zato mogoče prejšnja vlada, katere del ste bili tudi vi, torej Janševa vlada, tisto leto, ko je bila na oblasti, ni šla v ta zakon? Čeprav nekateri tudi, pravijo, si bi tudi Janša šel, ne?
Če bi še bil na oblasti. Jaz sem skoraj prepričana, ne? Zdaj za nazaj je težko reči, da za nazaj je lahko biti pameten, no? Težko je reči, kaj bi naredili, ampak skoraj sem prepričana, no? Zelo zanesljivo, da nepremičninskega davka ne bi uvajali. Ker smo se zavedali, ker se zavedamo vseh teh težav, ki bi iz tega sledile in poglejte, izplen iz tega davka za proračun je, če v narekovajih rečem, samo 200 milijonov evrov. To je sicer ogromno, ogromno denarja, 200 milijonov evrov, ampak v primerjavi z recimo 5 milijardami, kolikor je zahteval bančni sistem, je to resnično zelo majhen prispevek, je pa na drugi strani naredil zelo, zelo veliko škode med ljudmi, zaktiviral vse ljudi zdaj, da urejajo svoje evidence, pa ne samo urejajo, a veste, če niso imeli urejene. Ne? Jaz skoraj, da ne poznam družine, tudi v moji ožji družini, recimo, ne, je ogromno, ogromno napak in to takih ne zato, ker ne bi bile evidence urejene. Ne. Prihajali so pač te informativni izračuni na osebe, ki so recimo že zdavne pokojne, pa je v zemljiški knjigi urejeno to že pred leti, pri notarju v zemljiški knjigi vse opisano brez tega, da bi človek sploh vedel, da kaj ni v redu. Ne. Nekaj očitno je šlo tu v teh tudi informacijskih povezavah ali kakorkoli že narobe. Ne. Zdaj, vlada želi popraviti, kar se popraviti da. Ne. Je takoj že napovedala spremembe zakona. Ne. Zakaj zdaj? Zakaj spremembe? Če je bil zakon vendar tako odličen, tako dober. Ne. Zdaj se pač te stopnje za rezidenčne pa nerezidenčne objekte, to se pravi, če v enem stanujemo, v enem pa ne stanujemo, ne, so bile do zdaj različne, nič 15 pa nič 50, ne. To je povzročilo ogromno težav zaradi neurejenih evidenc in zdaj grejo se na isto stopnjo. To pa nekateri so imeli že, ko so to spreminjali služnost, že kar precej stroškov, Seveda. Pa niso to, lahko rečemo, ne bogati ljudje. Vemo Seveda. Po tistem Jazbinškovem zakonu, da smo prišli do, da smo lahko odkupili po ceni svoje stanovanje. Starši mogoče niso imeli denarja in nekateri od otrok odkupil tudi stanovanje od staršev, ne, in zdaj so morali potem urediti to služnost, ne, in plačali nekaj pri notarju. Ne. To je bilo ogromno stroškov, ogromno ur in kaj mene boli, pa je pri tem, ne, da dobivamo pa odgovora strani vlade, konkretno strani predsednice vlade. Kaj ste prišli to delati? Ne? Tako, zakaj ste pa šli to delati? No, pa še nekaj je povedala, kar je za mene zelo presenetljivo. Pripravljeni smo vložiti o saniranje bančnega sistema skoraj da 5 milijard. Potem pa reče, da če ta nepremičninski davek ne bi upeljali, da bi praktično ostali vsi tisti, ki potrebujejo socialno podporo, brez vseh sredstev. Ne? Vete. Halo, ne? Točno tako, kot ste rekli, halo, to seveda ne drži. Ne? To je zelo populistična izjava. Veste, lahko rečemo, da zaradi tega, ker ne bi bilo tega davka, bi pa kaj zven zaprli vse domove za ostarele. Tako se ne govori. To seveda enostavno ni res. Ni res. Imamo mnogo drugih možnosti, na katerih bi lahko prihranili recimo teh 200 milijonov evrov. Ne nazadnje, v okviru sanacije bančnega sistema, verjamem, da bi se, če se je najdlo, ne vem, 20-30 milijonov evrov, samo zato, da smo plačali eksperte, ki so pregledovali bančni sistem. Ne? Potem, jaz mislim, da bi se tudi ta denar našel. Lahko bi ga pa seveda iskali tudi na neki drugi strani, ne samo kako se bomo na novo zakreditirali, pa kje bomo uvedli nove davke, ampak tudi kje bomo kaj racionalizirali, recimo v javnem sektorju, ki je dostal praktično začeli v prejšnji vladi, ne? Ampak kar naenkrat so ulice vrele. Ja, ulice so vrele. Jaz mislim, da so vrele izključno zaradi tega, ker je pač te ukrepe, ki so nepriljubljeni, jasno, da so nepriljubljeni, uvajala Janševa vlada.
Poglejte, na drugi strani je potem vlada Alenke Bratušek uvedla številne nove obdavčitve, nova bremena za ljudi. Vse to je ne nazadnje z drugega konca pogledano isto. Ljudje imajo v končni fazi manj dohodka, s tem, da smo mi seveda svoje varčevalne, tako imenovane varčevalne ukrepe, kar v bistvu so ukrepi racionalizacije, smo jih zastavili tako, da bi kar najmanj ali pa čim manj prizadeli tiste, ki so v bistvu najšibkejše skupine v naši družbi. Zato so bili teh ukrepov v večji meri deležni tisti, ki imajo več ali pa ki imajo več bonitet, pa se jim je nekaj bonitet znižalo. Nismo uvajali ukrepov dvig davkov za vse. Kajti to za 10% davek na dodano vrednost, ne? To tega se vi niste vse odločili. Ne, tega se nismo odločili. Se je razmišljalo o tem? Opcija je bila. Seveda, da se je razmišljalo. Tudi o tem se je razmišljalo. To smo tudi jasno povedali. Samo mi smo jasno povedali tudi to, da če ti ukrepi na eni strani, ki jih poskušamo zdaj narediti za neko racionalizacijo, ne bodo zadostovali na koncu, ne, pa nam bo še vedno zmanjkalo v proračunu, bo pa to zadnji oziroma končni ukrep tudi dvig DDV-ja, ki je bil seveda opcija. Vendar, ko se je vlada zamenjala, je bil dvig DDV-ja prva opcija. Ne? Večkrat se je vlada Alenke Bratušek oziroma ona osebno pohvalila s tem, ne? Treba je delati na obeh koncih. Treba je varčevati na prihodkovni in na odhodkovni strani. Seveda, na odhodkovni strani je naredila Janševa vlada, ne, dvigati davke je pa pač najlažje. Ne. Tudi, če poenostavimo, ne, velikokrat predsednica vlade reče, ne bomo tako vrčevali kot Janševa vlada, ampak ja, seveda, sej vlada ne vrčuje. Vrčujemo mi, ne, ker imamo više davke. Tako, mi smo prisiljeni, ne, vrčevati, ker tudi zaradi nepremičninskega davka, tudi zaradi dviga DDV-ja, tudi zaradi tega, ker se je povišala cena vinjet, pa tudi zaradi tega, ker so se dodatki za izplačilo honorarjev mimo grede, ne, povišali. Naprimer, nezaposleni, honorarni sodelavci si morajo zdaj v svoj sklad za delovno dobo plačevati 25%. Pa jih nihče ne vpraša, če si to želijo. Tako. Se, mogoče si ne želijo, ampak za tega imajo 25% menj svojega dohodka. Tako, svojega dohodka. Sicer se jim nekje nabira, ne, ampak poglejte, to nabiranje, ne. Jaz imam okoli pač teh prispevkov oziroma sistema prispevkov, ki ga imamo v Sloveniji, svoje mnenje. Sem se kar precej s tem ukvarjala in to moje mnenje ni ravno prijazno do tega sistema, kajti mislim, da smo ta sistem popolnoma zapeljali v neko nerazumne vode. Ne. V osnovi so prispevki namenjeni temu, da za prispevek vi neko protistoritev dobite. Če plačujete prispevek za pokojninsko zavarovanje, iz tega prispevka na koncu dobite pokojnino. Za zdravstveno zavarovanje dobite pač storitve, zdravstvene storitve. Za brezposelnost se vam potem pokrijajo stroški, če ostanete brez zaposlitve. Ampak pri nas je prišlo do takih anomalij, da te prispevki v bistvu sploh niso več nezadostni, ne tisti, ki bi dejansko vam nudili te storitve. Ne? Vi premalo vplačamo s prispevki, da bi lahko iz tega naredili zase nek, bom rekla, račun, iz katerega bi potem črpali. Po drugi strani je pa ta sistem solidarnosti, ne, ki ga imamo, pač nekako se prelil iz svojih okvirov, ne, in ne vemo več, kdo pije, kdo plača. In to mene v tem sistemu moti. Največkrat mi očitajo, da sem proti sistemu solidarnosti. Absolutno ne. Jaz mislim, da razvita družba, kakršna Slovenija želi biti in je, mora biti tudi solidarna. In seveda morajo tisti, ki imajo več, prispevati tudi za tiste, ki imajo manj. Sam sem pa vedno za to, da so računi čisti. Čim bolj čisti. Poglejte, toliko jaz sam prispevam v blagajno in toliko
iz te blagajne tudi črpam, ker pa to ni dovolj, mi družba nekaj zraven doda, ker je solidarna, ker naša družba ne želi, da so naši državljani, da so revni, da slabo živimo. In vsi bomo prispevali k temu, da bo vsem lepše. Ne? Samo prav je, da so računi čisti. Zato sem se vedno zauzemala in se tudi bom. In mislim, da bomo morali v nadaljevanju pristopati tudi k temu, da bomo ta sistem prispevkov malce preoblikovali. Ne? A veste, da se vedno bojimo, kadar se kaj preoblikuje, ker vedno na koncu potem ugotovimo, da potegnemo takratko. Ne? Ko pa je potrebno sanirati kakšne banke, ne? Takrat se pa zadolžimo, najdemo denar. Ko pa mislimo, da bomo mi nekaj od tega imeli, pa zvemo, tako kot smo včeraj izvedeli, da bo NLB zaprla ene 20 ali pa še več poslovalnic po Sloveniji. Verjetno tudi v naših krajih. In si spet rečemo, spet bojo varčevali na naših plečih. Torej, kje bomo hodili denar dvigovati, urejati svoje finančne zadeve. Več stroškov boste za to s tem imeli, ne? Pa sanirali bomo mi banke. Ne? Tako. Tisti, ki so pa banke zavozili, pa dobijo še kakšno nagrado, ne odgovarjajo. Po drugi strani, lahko si nalijemo čistega vina. Ne poznam skoraj da župana, ki ne bi komu zaslužnemu športniku, zaslužnemu kulturniku uredil, da dobi kakšno stanovanje. No, Kanglerja, ne, bomo zaprli za 7 mesecev. Če je prijel kakšno podkupnino za to, ne, bi človek še razumel, ampak ne vem, a mi lahko pokažete enega župana, ki ni uredil kakšno stanovanje, kakšnega zobozdravnika, ki ni koga vzel naprej, kakšnega mesarja, ki ni dal komu 10 dek več, ker ga pozna. Mislim... Lejte, delim mnenje to z vami, ker vidim, da vas to nekako moti, ne? Tudi mene, absolutno. Predvsem pa moti to, da sistem ni za vse enak. Ni za vse enak. Jaz ne podpiram ne korupcije, ne tega, da se dajo stanovanja preko vrste, niti da se gre k zobozdravniku preko vrste. Seveda obstajajo, rekla, večji, manjši prekrški, če prekrški to sploh so, ampak moti pa predvsem to dejansko, da ta naš sistem ne v tem primeru Kanglerja, pa še v mnogih drugih, ni enak do vseh. Ne. In tako kot pravite, najbrž bi zelo, zelo težko našli koga, ki ni naredil nekaj podobnega, ne, kot bivši mariborski župan. No, pa se tudi ampak, zdajšnji, ne, službeno kartico, ne, se upravičujem. Ne? A, tako, to pa sploh. To je pa v redu. Ne? To pa sploh, meni se zdi to, uprostite, meni se zdi to zelo, potem, zelo hud prekršek. Ne. Se spomnim ene ministrice tam iz skandinavskih držav, mislim, da je bila, ki je nekje na službeni poti ali na črpalki ali kjerkoli pomotoma, zares pomotoma za službeno kartico kupila čokolado za otroka. Odstopila je zaradi tega. Ne, to se pravi, standardi so drugačni. Medtem, ko se županu Fištrovcu očitno to ne zdi prav nič spornega. Je ne. Del stajniškega gibanja, ne? Očitno. Ja, ja. Bova ostala še malce pri nepremičninskem zakonu, nepremičninskem davku. Ja, nekaj se bo zdaj popravilo za nazaj, tako kot je ponavadi, ampak kar se tiče pa podjetnikov, obrtnikov, kmetov, je pa stanje isto, ne? Še več bojo plačevali, kot so doslej, še teže bodo preživeli, še teže bodo zaposlovali. Lejte, imamo slab zakon, imamo slabo osnovo, ki jo popravljamo še slabšimi rešitvami. Jaz mislim, da je to nesprejemljivo. Ne? Tak je zdaj, zakon je bil sprejet ad hoc, kar tako brez analiz. Nočna seja. Ne? Zdaj delamo popravke, delajo popravke, ne? Še hitreje, še z manj analizami, kar tako zaradi tega, da se pomirijo množice. Ne? Ampak jaz bi vendarle spomnila tukaj še na nekaj zelo, zelo pomembnega. Ne? Ta zakon je bil sprejet v,
v paketu pravzaprav za proračunom, ne, kot eden izmed nujnih pogojev za to, da proračun sploh obstane. Ker seveda v proračunu je manjkalo 200 milijonov evrov, ne, in tukaj se še enkrat vidi, da izključni namen nepremičninskega zakona ni bil ureditev sistema kot takega, ampak napolnitev proračuna, da se je proračun zaprl z 200 milijoni evri in na proračun, ne, so bili vsi v koaliciji tako zelo ponosni, kakšne krasne dogovore so sprejeli, da je proračun vzdržen, proračun je bil celo po besedah nekaterih razvojno naravnan, prav zares ne vem kje, ne, ampak zaupnico je predsednica vlade vezala na proračun. Ne. In jo dobila. In jo seveda dobila, ker je proračun bil tako, bom rekla, perfektno in odlično sestavljen. Ne. Koalicija je bila navdušena, z navdušenjem jo so podprli in nepremičninski zakon in proračun. Ne. In poglejte, kaj se 3 mesece potem dogaja. Ne. Če drugega ne, zdaj, vprašanje je, kaj bo razsodilo ustavno sodišče. Javna obravnava je pred, bila, ne? Pred dnevi je bila javna obravnava precej zanimiva, ne? Jaz seveda ne želim soditi, kaj bo, ne? Ampak vprašanje je bilo ogromno, pomislekov je bilo ogromno, ne? Vlada je izjemno težko branila te rešitve, ne? Ki jih je pač predlagala, tako da bomo videli, kaj se bo s tem zgodilo. Lahko se celo seveda zgodi, da bo zakon na nek način razveljavljen. Ne. Kaj pa v tem primeru, če je čisto razveljavljen? Lejte, v tem primeru škoda je nenormalno velika. Ne. Ne samo, da ne bo teh 200 milijonov v proračun. Ne. Mi smo že veliko zapravili s pripravo zakona, potem tudi z informativnimi izračuni, ki so poslani, pa zdaj predsednica vlada pravi, bomo pa še enkrat poslali, torej pa še potem ta tretjič račun. To sploh ni, nimam besed, kar zadeva to področje, koliko teh manipulativnih birokratskih stroškov smo si na ta način naredili, da ne govorijo o tem, kar sva prej rekla, da so imeli tudi ljudje sami, s tem so jemali dopuste, da so urejali stvari. In tako, žled, pa žled, pa plačila notarjev in vse to naprej. Ampak tudi država kot taka bo imela stroške, te stroške bomo seveda plačali mi, ampak še na en vidik bi rada tukaj opozorila, ne. Lejte, če teh 200 milijonov v proračun ne bo, pade proračun, kaj je potem zaupnico? To je ena stvar. Druga stvar pa je, če bi bil sistem takšen, kot velja sedaj, bi seveda že prihajale položnice za NUSZ. NUSZ je prihodek, ki ga dobijo občine. To je občinski vir. Poglejte, občine zdaj tega vira ne dobijo. Vse občine, pravzaprav skoraj vseeno, razen mislim, da dveh, ki nista pobirali, ne, za nje je to izjemno pomemben proračunski vir, občinski proračunski vir. Ne, in občine so zdaj brez tega vira ostale. To se pravi, če drugega ne, kaj, bomo čez nekaj časa ugotovili, da pa zdaj tega davka ne bo, da bo pa ostal NUSZ in bodo, kaj, zdaj prišle položnice s polletnim zamikom, to pomeni polletni zamik tudi v proračunih občin. Ne? Skratka, škoda tukaj je večkratna. In potem bomo lahko rekli, ali pa bo lahko dejal Gregor Virant, ko bodo občine v rdečih številkah, no, vidite, ja, sem imel prav, občine je potrebno tako, združiti, tako, ukiniti kakšno. Ne? Tako. Tako, zanimivo, žalostno, ne, kaj iz tega vsega ven lahko sledi, ne, za res enih takih zelo, zelo negativnih posledic. Ne. Jaz mislim, da bi bilo to, ajte, popolnoma nesprejemljivo, ne, da bi pa na ta račun, ne, nekdo, zdaj občinam očital še to, da pravzaprav niso sposobne poskrbeti za svoj račun, za svoj proračun, pa jih je na drugi strani država prikrajšala, ne, to bi bilo pa skrajno nedostojno, no, če se milo izrazim. Ob podpisu pogodbe, koalicijske pogodbe, pa tudi potem, ko se je govorilo o žledu, intervencijskem zakonu, je mimo grede predsednica dejala, med tem, ko mi delamo,
ko se trudimo za razcvet gospodarstva, mimo glede 3 mesece nismo imeli tudi ministra, pa tudi zdravstvenega, se opozicija ukvarja s preteklostjo, brska po arhivih, no, po oglasih bova pa še kaj rekla o arhivih. Prosim, oglase. V središču Slovenije, nedaleč od priključka na avtocesto Ljubljana-Maribor, v obrtno-industrijski coni Kisovec, stoji trgovsko-poslovni center EVE Elektroprom. Podjetju z več kot 45-letno tradicijo nudimo tehnično blago in opremo za elektroinštalacije, vodovod, ogrevanje, klimatske naprave, belotehniko, akustiko, gradbeni material, talne obloge, orodje za male in velike mojstre in opremo za vrt. So opremo tudi dostavimo in zmontiramo, saj imamo izurjeno ekipo monterjev, ki izvajajo storitve elektroinštalacij, inštalacij vodovodnih in ogrevalnih sistemov ter servise klimatskih naprav in gorivcev. Novost je oddelek ekološke in domače hrane s ponudbo hrane za diabetike in hrane, ki vsebuje glutena. Pri nas lahko v večnamenskem prostoru organizirate tudi poslovna in druga srečanja, saj je prostor opremljen z brezžičnim internetom. Po želji pa vam postrežemo tudi s prigrizki in pijačo iz našega bara Sedmica. Obiščite našo spletno stran www.elektroprom.si ali nas pokličite na 03 56 57 150. Vabljen je poslovni center EVE Elektroprom. Po glasih smo spet nazaj. Z nami je podpredsednica državnega zbora Romana Tomc. Nekako sva pred oglasi načela naslednjo temo, in sicer arhivi, brskanje po arhivih, ki jih žal ne, velik del ne obstaja več, ne, ki so se uničili, ampak nekaj pa še vendarle jih je, predvsem tistih, ki javnost saj v zadnjem času najbolj zanimajo, arhivi okrog delovanja UDBE. In vaša stranka pravi, da želi vlada na nek način tudi ta del, kolikor ga je še ostalo, na prefinjen način zapreti. Vi pa menite, da bi morali biti ti arhivi do leta 1991 čisto odprti, ne? Seveda, absolutno. Ne vem, zakaj ne. Če so pač v arhivih stvari, ki nikogar v bistvu ne prizadanejo tako, da bi imel kaj zaskrivati, potem ne vidim nobenega razloga, da se na kakršen koli način, predvsem na tako prefinjen način, ne, kot se sedaj dogaja, arhivi zapirajo. Ne, po eni strani, ne, se na široko razlaga, da bo dostop do arhivov sedaj mogoč celo bolj široko, kot je zdaj. Ne. Po drugi strani pa se postavlja tako zelo veliko omejitev, da bodo v drugem koraku potem te omejitve seveda povzročile, da bodo arhivi mnogo, mnogo manj dostopni, kot pa so sedaj. Žalostno je seveda, da se je ohranilo tako zelo malo tega arhivskega gradiva. Vidi se očitno, ne, da so nekateri znali poskrbeti za to, da za njimi ostane čim manj sledi. Ne. Bi pa zelo rada poudarila pri teh arhivskih temah, ne, ideoloških temah, kot nekateri temu rečejo, pa zgodovini, pa takih nepotrebnih zadevah, kot jih nekateri imenujejo nekaj. Ne gre za nobeno ideologijo, gre za resnico. Gre za resnico o zgodovini nekega naroda in to resnico seveda imamo oziroma moramo imeti možnost vedeti vsi. Dokler te možnosti nimamo, dokler nam branijo oziroma omejujejo dostop do te resnice, potem seveda za to državo nekaj ni v redu. To pomeni, da tranzicije nismo končali ali pa nismo uspešno zaključili, da so stvari, ki se še morajo skrivati, ne, kljub temu, da živimo pač v letu 2014, ne, imamo še stvari, ki jih skrivamo in seveda to za neko razvito demokratično državo nikakor ni sprejemljivo. In še enkrat, jaz zavračam vse namige o tem,
ali pa ne vem, zlorabe teh naših prizadevanj, da se resnica odkrije pod tako imenovano ideološko tematiko. To ni ideologija, to je enostavno resnica, ki mora biti javno dostopna vsem. Pomladne stranke ste bile tu doslej, kar se tiče tudi teh arhivov, kar precej enotne, ampak del Nova Slovenija meni tu drugače. Ne? Meni, da je zakon dober, da bolj odpira arhive. Kar tu nekaj sporo je prišlo. Vas to kaj jezi? Ne. Pravzaprav na nek način me malce žalosti. Me pa ne jezi. Vem, kaj je prav. Vem, da Slovenska demokratska stranka se zauzema za popolno odprtje arhivov in pač to je enostavno dejstvo. Medtem ko Nova Slovenija ima pač neke svoje, bom rekla, pomisleke, pridružila se je v bistvu zdaj tisti razlagi, ki jo ima minister oziroma ki jo ima vlada. Jaz mislim, da so oni na nek način enkrat nekaj mesecev nazaj stopili en korak v napačno smer, pa se je zdaj težko nekak nazaj vrniti oziroma priznati, da so se mogoče pa vendarle, da so narobe ocenili situacijo, ne? Ampak mi s tem nimamo nobenih težav. Mi vse skozi govorimo eno, vse skozi govorimo, zahtevamo in si prizadevamo za eno in v bistvu imamo samo eno pot, od katere ne odstopamo. To pa je, da arhivi morajo biti javno odprti in da zakon, kot velja sedaj, arhive na prefinjen način zapira. Zato seveda smo se lotili tudi te akcije, referendumske pobude. Jaz sem prepričana, da nam bo uspelo zbrati 40 tisoč podpisov, kot jih potrebujemo za referendum, kajti samo s tem, ne, ko bi prišli nekako do teh, že do same referendumske pobude oziroma do referenduma kot takega, ne, jaz mislim, da bi ljudje pač enostavno videli, da druge poti v Sloveniji, kot da enkrat za vselej razčistimo s preteklostjo, enostavno nimamo. Kajti, če ne poznamo svoje preteklosti, če nam ni jasno, kaj se nam je dogajalo, seveda potem svojo prihodnost nekako ne moremo temeljiti na pravih temeljih. Referendum bi bil, če bo dovolj podpisov zbranih, po vašem najbolj primeren na dan evropskih volitev, da bi bilo skupaj manj stroškov. Seveda. Kdo bo to o tem odločal? O tem žal ne odločamo mi. Ne. Če bi vi odločali? Če bi mi odločali, bi seveda referendum dali na isti dan kot pač evropske volitve, kajti to pomeni racionalizacijo stroškov. Ne, ljudje samo enkrat pridajo na volišča, se odločijo o dveh stvareh, tako da mislim, da bi bilo to najbolj pametno. Se pa bojim, ne, da tudi tisti, ki nasprotujejo naši pobudi in ideji, bodo naredili pravzaprav vse, da ne bi prišlo do tega, da bi bili obe pobudi oziroma da bi bile volitve in referendum na isti dan. To pa zaradi tega, ker se seveda na nek način bojijo, da bi bila udeležba predobra, prevelika in da bi imel na ta način referendum zelo velike možnosti, da tudi uspe. No, čeprav udeležba za evropske volitve ni prav visoka, mogoče bi vam še bolj prav prišlo, da bi bil referendum takrat, ko bojo tudi lokalne volitve. Lokalne volitve so pa vedno bolj obiskane, ne? Tako da mogoče pa takrat. Lejte, glede evropskih volitev pa tako, ne, to se strinjam z vašo oceno, kar na nek način še vedno kaže, da Slovenci pa tudi drugi, no, bodimo pošteno v drugih državah, še vedno ne čutijo, ne, teh evropskih volitev tako blizu kot lokalne volitve ali pa državne volitve, ampak
upam, no, pričakujem, da se bo vendarle z vsakimi naslednjimi volitvami, ne, da se ta situacija malce izboljša, da ljudje počasi začenjajo čutiti, ne, da smo mi sicer suverena, samostojna država in da moramo to svojo samostojnost in suverenost seveda tudi negovati, krepiti, ampak vendarle smo del Evrope. Ne, smo del te evropske integracije, mi smo se zavestno odločili za to, da v to integracijo gremo, zaradi tega, ker prinaša članstvo v Evropski uniji številne prednosti. Jaz se seveda moram strinjati tudi s tistimi, ki opozarjajo, da je Evropa ena velika birokracija, da je tam še mnogo stvari tudi za popraviti. Ampak se pa rečemo tudi za Slovenijo, pa rečemo seveda, tudi za občine. Ne? Seveda, ampak vendarle prednosti, ne, od tega, da mi smo člani Evropske unije, pa tudi Evropskega denarnega, Evropske monetarne unije, so izjemne. Ne? Če ne bi bile, potem verjemite, da se nekatere države, ne, ne bi tako zelo prizadevali, da vstopijo v Evropsko unijo. Mogoče tudi to, da prejmemo kar precej denarja za razne gradnje, za razne investicije. Včasih je moteče, da bolj kot ne krasimo kakšna mesta, da bi bilo bolj dobro ta evropski denar zakonodajo tako spremeniti, da bi še v kaj drugega vlagali, ampak tako pač je. Po drugi strani smo pa veseli, kadar smo del Evrope, da se nam ni treba v sporu, recimo Ukrajina, Rusija, ne, samostojno nekako zoprstaviti eni ali drugi državi, ampak se nekako lahko v skupnosti in smo močnejši. Ne. Ja, tako seveda je. Mi imamo vedno lahko svoje stališče, vsaka država ima svoje stališče, ampak vendarle Evropska unija kot taka, a ne, pa ima neko, bom rekla, poenoti svoje stališče do določenega problema, tako tudi v primeru tega spora. Ne. Jaz si predvsem želim, da bi tukaj prevladal razum. Da Ukrajina ostane cela. Ne, da Ukrajina ostane cela, da ljudje ostanejo celi, živija, da se neha rožljati za orožjem na eni ali pa na drugi strani in da se seveda po pameti usede za mizo in pogovori, kako in kaj naprej v Ukrajini, ampak seveda Ukrajina naj ostane država, enotna država, kjer seveda bodo ljudje, Ukrajinci, sami odločali, kako želijo živeti v prihodnje. In tu je močna Evropa pomembna nasproti močni Rusi, recimo, ne, pa tudi močni ZDA. Ne. Tako, najbrž ne bomo nikoli vedeli za res tiste prave razloge, ne, ki ženejo nekoga, da se zaplete v take situacije, kot je zdaj tam, ampak kot rečeno, poglejte, mir je res najpomembnejši. Ne. Videli smo na nešteto primerih, kam pripeljajo take situacije, ne, do kakšnih tragedij, ne, in seveda jaz mislim, da to si pa res vsi želijo, ne? Da ne bi slučajno izbila kakšna iskrica, ki bi lahko potem potegnila za sabo in marsikaj. In bog ne daj kakšno tretje svetovno vojno, ne? Joj. Dejal sem že prej, da je predsednica vlade dejala, da smo na poti okrevanja, da nam gre že malce boljše, da se BDP, ne, počasi dviguje. Delite mnenje zno? Ja, poglejte, statistika kaže, kar kaže statistika. Proti temu ne moremo nič. In statistika je pokazala, niti nočemo nič, no? Statistika je pokazala, da se je BDP nekako obrnil. Ne? Ampak, veste, od tega, da nam gre vsem bolje, je pa še zelo, zelo daleč. Ne? In mnogi v šali rečejo, to sem nedavno slišala tudi od enega koalicijskega poslanca, ne, da Sloveniji ne gre bolje zaradi ukrepov sedanje vlade Alenke Bratušek, ampak navkljub ukrepom vlade Alenke Bratušek. Ker pogledajte, če smo tako zelo realni, kateri pa so tisti ukrepi, ki so bili narejeni iz strani vlade v preteklem letu, ki bi spodbudili gospodarsko rast. Se pa še jaz šalil, Nemčiji gre bolje. To pa še prideva, ne.
Glejte, za začetek dvig DDV-ja, potem vsi, da ne naštevam vseh ukrepov, ki so povzročili samo to, da se je okolje in gospodarsko in naše zasebno poslabševalo. Ne. Zdaj se mi zdi kar malce za malo, da se premijejka hvali s tem, da so sanirali bančni sistem. Ne. Glejte, bančni sistem je daleč od tega, da bi bil saniran. Pa naj še enkrat spomnim, ne. Vlada Janeza Janše je predlagala in parlament v, bom rekla, našem času sprejel zakon, ki je podlaga za sanacijo bank, in Alenka Bratušek osebno in takrat opozicija je temu zakonu ostro nasprotovala. Potem je bil zakon sprejet. Zgodilo se je, kar se je zgodilo, za stres testi in tako naprej. Ugotovili smo, kakšna je ta bančna luknja, in, bom rekla, plasirali veliko milijard evrov v bančni sistem. In to je to za enkrat. Banke, bom zelo poenostavljeno rekla, so sedaj polne denarja, so ustrezno kapitalsko opremljene, vendar ne opravljajo svoje funkcije. Kogarkoli slišite, tudi predsednico vlade, gospodarskega ministra, ki je to povedal včeraj, banke imajo denar, vendar so pri kreditiranju gospodarstva izjemno konzervativne, previdne, ne posojajo denarja, ne delajo tistega, za kar so. Torej, ne suportirajo gospodarstva. In tudi zato je ministrski minister Dragonja, gospodarski minister, napovedal ustanovitev tako imenovanega sklada podrejenega kapitala. To je nek sklad v velikostnega reda 500 milijonov evrov, iz katerega bi potem država oziroma ta sklad, ker del bi v sklad prispevala tudi država, del pa zasebni investitorji, dajala pač kapitalske vložke v podjetja, da bi ta podjetja v bistvu lahko zaživela. Ampak jaz sem ravno včeraj postavila poslansko vprašanje, spoštovani gospod minister, če smo sanirali banke, ki so namenjene ravno temu, da suportirajo gospodarstvo, da ga kreditirajo, je kaj pa sedaj te banke delajo, da mi rabimo še sklad v višini 500 milijonov evrov. To se pravi, če se vrnem nazaj, bančni sistem smo sanirali tako, da smo van zlili zelo veliko denarja, ampak zdaj enostavno se nič ne dogaja. Nič se ne dogaja strani bančnega sistema v podporo gospodarstvu, pa še nekaj se ne dogaja. Ne dogaja se, da bi ugotovili enkrat za vselej in končno, kdo pravzaprav je pa tisti, ki je takšno stanje v slovenskem bančništvu povzročil. Imamo kreditne odbore, imamo nadzorne svete, uprave bank, vsa imena imamo, zgodi se nič. In jaz se samo bojim, jaz mislim, da tega sploh, da tega ne more priti, ker enostavno nimamo več te druge priložnosti, da bi še enkrat čez 5 let sanirali bančni sistem. Ker če danes ne bomo, tako kot pri arhivih, tako kot mnogo kje druge, če danes ne bomo opravili s preteklostjo, rekli Bobu Bob, odkrili, kdo je za to kriv, in krivca seveda ustrezno sankcionirali, potem se nam utegne čez par let ponoviti ista zgodba. In nismo naredili nič. Zato sem jaz do te sanacije bančnega sistema zelo skeptična. Kot ukrepa, ki ga je naredila vlada Alenke Bratušek, da bi pomagala gospodarstvo. Pa še nekaj močno pogrešam. Poglejte, v koalicijski pogodbi ni ene, mogoče je ena beseda, vendar nič ne pove o tem, kaj namerava narediti ta koalicija z državnim premoženjem, z vlogo države v podjetjih. Kaj je zdaj s temi 15 podjetji, s tem seznamom? Kaj je zdaj strategijo? Predsednica vlade je v intervjuju za nemški časnik v lanskem letu izjavila, da bodo do konca leta predložili strategijo, natančen načrt, vse bo jasno, zadeve bodo tekle, vse se bo prodajalo. Kaj je zdaj s tem?
v tem trenutku nič, pa ne samo v tem trenutku nič, tudi za nadaljevanje ne kaže, da bo iz tega kaj. Kajti koalicija se seveda ne more poenotiti o tem, ali naj se država umakne iz gospodarstva ali ne in kako naj to naredi. In ker se ne more poenotiti o tem, ker ne more najti skupne rešitve, se pač potem tega vprašanja raje niti ne dotikajo. Je pa to nujno. Je pa to nujen pogoj, da bo naša družba ali pa naše gospodarstvo postalo malo bolj zdravo. Ne? In seveda ne samo zato, da se nehajo podjetja, ki so deloma v državni lasti, uporabljati kot poligon nekih interesov, kjer se pač vsak, ki ima nek vpliv v tistem trenutku, pač išče svojo priložnost, kako bi s tem pobral čim več denarja. Ali pa v tistem trenutku vlada, recimo. Ali pa vlada, tako. Ampak seveda to je tudi priložnost prodaja podjetij. Poglejte, od te prodaje podjetij Slovenija mora dobiti nekaj denarja. Ne glede na to, da najbrž danes niso najboljši pogoji, najvišje cene za prodajo deležev ali pa nepremičnin ali pa česarkoli. Ampak kako bomo pa sploh vedeli, kdaj ta najboljši trenutek je? Danes je tisti trenutek, ko potrebujemo denar, ko ga res nujno rabimo in če bi prodajali podjetja. Ne? Jaz sem prepričana, da bi znali stržati kar nekaj denarja iz tega. To pomeni seveda, da na drugi strani ne bi bilo potrebno se toliko zadolževati. In če se ne bi bilo potrebno toliko zadolževati, potem ne bi plačevali tako visoke obresti. In če ne bi plačevali tako visokih obresti, potem naš proračun ne bi tako zelo trpel. In bi bil kakšen davek manj. In seveda potem mogoče tudi nepremičninskega davka ne bi bilo treba imeti. Obstaja pa še druga nevarnost, s tem bova pa potem tudi oddajo zaključila, da bi s tem denarjem od prodaje delali spet tako po svoje, kot dosti krat, ne? Ja. Da bi šel nekam, ne? To se pa tudi mnogi bojimo. Ja, to je res. Ni to več je tistega pravega zaupanja. Zaupanja, ne? Opravilno sposobnost ene ali druge vlade. Lete, ne? To je res, ne? To je res, ampak če bi se držali črke zakona, je zakon povsem jasen. Povsem jasen. Imamo zakon o javnih financah, imamo druge pač te zakone, ki urejajo pač način ravnanja v tem primeru in seveda prihodki iz naslova prodaje premoženja države. Ne? To se pravi, če država proda svoje deleže v podjetjih, a ne? Grejo po zakonu lahko samo za odplačilo dolgov, ali nakup novih deležev. Ker novih deležev predvidoma ne bomo kupovali, a ne? Pomeni, da gre lahko ta denar izključno v odplačilo dolgov. Ne? To pravi zakon. Seveda je pa situacija v Sloveniji glede zaupanja oziroma nezaupanja takšna, kot je. In vam dam povsem prav, ne, da držalo zakona. Upajmo, samo, veste kaj, najprej mora priti sploh do kakšne prodaje, a ne, pa bomo videli potem. Vse vemo, koliko dolgo časa tako. Že prodajamo Mercator, pa tudi Telekom in tako naprej. Pa še kaj drugega. Ja. Ja. Hvala za vaš obisk v studiju. Zagotovo vas še kdaj povabimo. Najlepše hvala tudi vam. Hvala pa tudi vam za pozornost. Lahko noč.